najlepši umetniki pred mikrofonom. Spoštovane poslušalke in poslušalci, nedvomno poznate oddajo Naši znanstveniki pred mikrofonom, saj je na sporedu že od jeseni leta 1968 in se je do danes zvrstilo v njej blizu 200 delavcev iz raznih vej slovenske znanosti. Menili smo, da bi bilo treba podobno oddajo posvetiti tudi predstavnikom slovenske umetnosti in to misel uresničujemo z oddajo Naši umetniki pred mikrofonom, ki jo začenjamo danes. Tako je 4. februarja leta 1980 Bralec napovedal čisto novo oddajo Naši umetniki pred mikrofonom, ki jo odtlej predvajamo že dobrih 43 let. Nadaljeval je z besedami. Prvi gost nove oddaje je Pavel Šivic, ena znanih in vsestranskih osebnosti sodobnega slovenskega glasbenega življenja. Skladatelj, pianist, pedagog, dolgoletni profesor Akademije za glasbo v Ljubljani, kritik in esejist, zborovodja in glasbeni organizator. Že dolga leta je tudi zvest sodelavec v naših oddajah. Za svoje delo je prejel vrsto nagrad in priznanj, med drugim leta 1975 Prešernovo nagrado. O svoji poti v svet glasbe, o svojih pogledih nanjo, svojem delu in ustvarjalnih dvomih, o vsem tem pripoveduje Pavel Šivic. 60 let programa Ars. Ob 60-letnici programa Ars vas vabimo, da prisluhnete dragocenemu posnetku iz našega arhiva, na katerem je Pavel Šivic, rodil se je leta 1908, umrl pa leta 1995, takole pripovedoval o svojem življenju in ustvarjanju. Leta 1970 sem v Moskvi na kongresu Mednarodnega združenja za glasbeno vzgojo v predavanju z naslovom Vrednotenje glasbe in njene vzgojne vloge izrekel misel, da za življenjsko usmeritev v glasbeno umetnost nista odločilna le otrokovo nagnjenje in dar, ampak tudi pravočasni stik z ustrezno glasbo. Zagovarjam stališče, da ob nenehni izpostavljenosti vsakršni glasbi že od zibelke naprej mora otopeti sprejemljivost za take glasbene dražljaje, ki so nenadomestljivo gibalo za prihodnjo poklicno usmerjenost v svet muzike. Za mojo lastno usmeritev v glasbeni poklic je bil morda odločilen čas, v katerem sem prebil mladost, morda pa tudi dobro razvrščene zaporedne pobude. Že kot otrok sem z užitkom posnemal materino igro na klavirju, kot osnovnošolc sem igral očetu Pavčičeve obdelave slovenskih narodnih pesmi, kot srednješolc pa sem se spoprijel z igranjem v triju in ob tem zvoku, ki ga tedaj še nisem bil vajen, doživel pravcato ganotje. Pri tem je drugoval že pokojni sošolc in kolega, violinist Karlo Rupel. Po prvi svetovni vojni me je priklenila opera. Dolge popoldneve sem preslonel ob tedani operni ograji in poslušal prepevanje ari, ki je donelo skozi napol priprta vrata garderob. Zamudil nisem nobene operne premiere in doma preigraval na klavirju vse operne izvlečke, ki so mi bili dosegljivi. V svet umetniškega podajanja glasbe me je popeljal Janko Ravnik, v svet glasbenega oblikovanja pa Slavko Ostrc. Vsaka nova glasbena usmeritev me je pritegnila in težko je opisati vznemirjenje, ki sem ga doživel leta 1925, ko je v Ljubljani gostoval izrazito avantgardno usmerjeni Amar Hindemitov godalni kvartet, s skladbami Habe, Stravinskega in Hindemita. Znano je, da smo bili ljubljanski študentje glasbe, konservatoristi, v 30-ih letih bojevniki za novo glasbeno usmeritev. Lipovšek, jaz, Šturm, Žebre in mladi Ramovš, pa dolga vrsta mladih izvajalcev smo zastavili za njo svoje znanje in okus. ...
moje zrele poglede na glasbeno umetnost je spravilo v tir izpopolnjevanje v Pragi, ki je mene in nekaj mojih kolegov seznanilo z vsemi slogovnimi usmeritvami tja do najnovejših zamisli. V nasprotju z nekdaj zelo redkimi koncertnimi prireditvami v Ljubljani in še redkejšimi takratnimi radijskimi prenosi ali celo posnetki na ploščah, smo v Pragi v dveh študijskih letih slišali vso zakladnico evropske umetne glasbe. Čeprav je bila moja življenjska usmeritev takrat že odločena, so me vendar tudi poznejša pomembna glasbena doživetja prepričala o tem, da sicer z velikim zanimanjem in užitkom sledim mojstrovinam v drugih umetnostih, da pa pravo in največjo uteho najdem v uživanju glasbe. Zgodilo se je, da sem po večletnem vojnem ujetništvu naslonjen na žično ograjo taborišča, z naslado vleku na uho iz bližnje soseske prenos Grigovega klavirskega koncerta izpod prstov izvrstnega pianista in pri tem čutil, za koliko so prikrajšani moji soujetniki, ki za dobro glasbo niso dovzetni in ostajajo v svoji duševnosti prazni, ker jim glasba pač ne napolni srca. Ne bom opisoval doživeti iz partizanskih časov v družbi z invalidskim pevskim zborom ali ob nastopih z glasbenimi umetniki na osvobojenem ozemlju. Rekel bi le, da me tudi v zadnjih desetletjih dobra glasba enako zanese, naj si je stara ali nova. Ko sledim delom starih mojstrov, vedno zastrmim ob tistih mestih, ki niso samo plod fantazije ali bolje rečeno učinkovitega nizanja že znanih umetniških obrazcev. Gane me nova, neslutena rešitev v zapletu ali razpletu glasbenih zamisli, ta pa je vedno znak genialnosti. Pri poslušanju novotarjev me vedno navduši tisto delo, ki z najmanjšimi sredstvi doseže najmočnejši umetniški vtis. Boli me prazna gostobesednost in vse tisto, kar imenujemo iskanje zaradi iskanja. Vendar pa skesano priznam, da sem se pri poslušanju nove glasbene govorice in novega načina oblikovanja se svojo negativno sodbo marsikdaj uštel in zmotil. Oboje namreč lahko se svojo presenetljivostjo celo izkušenemu poslušalcu zapre pot do vsebine dela, prav tako kot preprostemu poslušalcu zapre pot do nje vsak zamotanejši glasbeni izraz. Kot deček sem rad ure in ure improviziral na klavirju. Od tega nevezanega fantaziranja sta me oddaljila šele strogo urejeno urjenje na instrumentu v klavirskem razredu konservatorija in vneti študij kontrapunkta pri Slavku Ostercu. Začel sem trezneje gledati na zahtevnost dovršene klavirske igre in temeljito oblikovanost kompozicijskega stavka. Dolga leta je trajalo, da sem se sproščeno loteval večjih glasbenih oblik in prepričan sem, da mi te sprostitve nista prinesla niti predvojno šolanje v Ljubljani, niti izpopolnjevanje v Pragi, ampak življenjska spoznanja, ki sem si jih pridobil v dolgoletnem vojnem ujetništvu in včasih partizanstva ob nenehnem stiku s soujetniki najrazličnejših življenjskih pogledov, ob premagovanju velikih duševnih in telesnih stisk, ne nazadnje pa tudi zaradi premišljenega obvladanja skladateljskih sredstev. Dve narodni za simfonični orkester, divertimento za klavir in orkester, variacije za violo in klavir, spomini za sam klavir so moja prva taka povojna ciklična dela, ki so se sicer oddaljila od Ostrčevega neoklasicističnega pojmovanja glasbenega stavka, zato pa so bila odsev pisanih in usodnih duševnih doživetij po osvoboditvi. Ko se je v 50-ih letih umetnost pri nas rešila pretogega socialističnega realizma, in ko sem v 60-ih letih ob srečanju Mednarodnega združenja za sodobno glasbo v Cürichu prisostvoval s poredom najnovejše evropske glasbe, sem se lotil propagande za njo v obliki sodobno oblikovanih koncertnih večerov z naslovom Collegium Musicum, sam pa sem spet nadaljeval tam, kjer smo pred vojno nehali pri Slavku Ostercu in Alojzu Habi. Dokam me je pripeljalo zasledovanje novotarstva v glasbeni umetnosti, je morda razvidno iz moje simfonije za veliki orkester in recitatorja Sosredja, iz koncerta za klarinet in orkester ali iz opere Cortezova Vrnitev. Moja najnovejša prizadevanja žal še niso posneta.
kar me zanima v poslednjih letih, je dvoje. Ali in koliko je še potrebno razvijati in graditi razumevanje glasbe iz klasičnih obrazcev in vrednot, ki smo jih mi, starejši, do zadnje kapljice usrkali v dolgi dobi študija in izpopolnjevanja, in kako bo glasba prebrodila sedanjo radikalno usmeritev, ki beži od vsakašne semantičnosti v izrazu. Katera naj bodo merila za vrednost, trajnost, zanimivost in upravičenost glasbenega dela, ko njegova vsebina ne sloni več na tistem učinkovitem nizanju akustičnih podob, ki mu pravimo vsebina v glasbi, se pravi na vsaj minimalni notranji napetosti in izpovednosti, prenosljivi na poslušalca. In slednjič, ali je laboratorijska umetnost še umetnost? Iz vseh dob izpopolnjevanja v glasbi in iz vseh usodnih srečanj z njo je v mojem skladateljskem delu nedvomno nekaj obviselo. Gre nemara za tisto, kar se sklada z bistvom mojega umetniškega okusa in ustvarjalnega temperamenta. O tem bodo morali soditi pač glasbeni analitiki in kritiki. Če se pošten ustvarjalec še tako zatopi v usvajanje nove glasbene snovi in s tem nove glasbene govorice, bo med ustvarjalnim procesom nehote in po neki neizprosni življenjski logiki ostal zvest svoji osnovni duhovni usmirjenosti. Skozi tkivo glasbenega stavka bo pronicala emotivnost njegovega umetniškega temperamenta in razumska sposobnost pri odbiranju glasbenih domislic, čeprav bo doživel kdaj pa kdaj tudi kak preskok. V današnji poplavi glasbenih storitev odloča pač temperamentnejši, razsodnejši in iznajdljivejši. Pri tem pa se vračamo k izhodiščnim mislim. Kako ustvariti tiste akustično-teoretične pogoje, prek katerih lahko skladba najde ustrezni odmev v vzgojno-izobraževalnem procesu, in kako v pedagogiki dojemljivo vrednotiti glasbeno umetnino. Ob 60-letnici programa Ars ste poslušali prvo izmed oddaj Naši umetniki pred mikrofonom. Premierno smo jo predvajali 4. februarja leta 1980. Oddajo ste pripravila Ciril Stani in Danilo Pokorn. Posnela jo je Ivica Pelko. 60 let programa Ars.